danas je poseben dan za šport, da bi vlada obravnavala nekatere teme z tega področja in zato sem tukaj ministrico, da vam prenesem nekaj sporočil. Najprej bi želel na splošno reči, da se vlada zaveda, da je šport izjemno pomembna dejavnost, ki bogati kakovost posameznikovega življenja, zdravja in s tem tudi kakovost in zdravje veliko celotnega naroda in nacije. Zato se vlada še posebej usmerja v to, da tudi športu nameni posebno pozornost. Ob tem se zavedamo, da šport spodbuja v družbi med mladimi in vsemi drugimi zelo pozitivne vrednote in prav tako zelo pozitivne vrline. In zato je naša pozornost še toliko bolj usmerjena v to, da te vrednote, vrline tudi preko spodbujanja športa, zagotavljanja boljših pogojev za športne dejavnosti, spodbujamo na vse možne načine. Kot veste, smo nedavno prejeli na vladi predlog zakona, novega zakona o športu, v katerem smo zagotovili, da bodo športne dejavnosti in šport še bolj dostopne širši javnosti, še posebej tudi mladim, in predvsem tudi, da bo financiranje športa, veliko finančna podpora za društva in druge deležnike, bi rekel, bolj ustrezna, predvsem tudi bolj transparentna, se tako tudi preprečujejo negativne prakse, ki so v preteklosti seveda pojavljale. V novem zakonu o športu, kot veste, in ga je nedavno predstavila tudi ministrica, prinašamo brezplačne programe za državljanke in državljane, za športnike prinašamo prepoved za računavanje nadomestila za prestop, možnost opravljanja zasebnega dela, vzpostavljamo varuha športnikovih pravic, športnim društvom pa prinašamo vključenost v pripravo letnega programa športa na lokalni ravni, hitrejše razdeljevanje javnih sredstev med prejemnike ter posebne pravice za izvajalce letnega programa športa. In še bi lahko našteval, ampak posebej me tudi veseli, da nov zakon izenačuje športnike invalide z ostalimi športniki, kajti to si športniki invalidi nedvomno zaslužijo in kot veste smo prav lansko leto še kako videli na olimpijadi obeh vrst športnikov, kako uspešni sem, koliko to pomeni to za planet in vsem nam. Naj rečem tudi to, da Slovenija je zagotovo velika športna nacija in upam si reči, da je in mora ostati dom športa. Zato si vlado in ministrstvo še posebej prizadevamo, da bo tako tudi v prihodnje, da bodo pogoji za šport še boljši in v ta namen smo prav za letošnje leto danes na vladi soglasno sprejeli rebalans letnega programa športa, kjer športu namenjamo še dodatna 2 milijona evrov in ta sredstva namenjamo predvsem pripravam in nastopom otroških in mladinskih reprezentanc, da se zavedamo, da moramo predvsem pri mladih vzpostavljati to vez športom, jih spodbujati v športne dejavnosti in tem zdravemu življenju in tistim vrednotam, ki so izjemno pomembne, govorimo o vrednotah tovarištva, vztrajnosti, discipline in samodiscipline, neke poštenosti v smislu fairplaya, kajti to vse vpliva pozitivno na družbo in še posebej na razvoj mladih. Ob tem naj na koncu povem, da me seveda veselijo vsi uspehi naših športnikov, zadnjih let in tudi v tem času, od, bi rekel, atletov do tistih, ki se ukvarjajo z različnimi dirkaškimi športi, do plezalcev in seveda v tem času še posebej smučarjev, skakalcev in kot veste, prav te dni spremljamo zelo navdušeno in zelo, bi rekel, smo pri tem tudi vznemirjeni, ko naši rokometaši, se prečujem, nizajo uspeh za uspehom. Tako da, bom rekel, šport mora še naprej ostati nekaj, kar nam omogoča zdravo sobivanje, kar nam omogoča povezovanje, kajti šport povezuje in ne nazadnje je šport izjemnega pomena za našo narodno oziroma nacionalno identiteto. Tako da, upam, da bomo tudi v prihodnje pri športu vedno stopili skupaj, da bo to dober zgled tudi za druga področja in seveda šport ostaja prioriteta za vlado, tako kot ostaja prioriteta mladi in ravno šport za mlade je tisto, kar, bi rekel, gradimo naprej, da bo Slovenija bolj zdrava.